Dragi prijatelji, poslušalci, gledalci televizije Exodus, spet smo skupaj. Vrsti se sklop, ki ima skupni naslov V nebesi sem doma. Predvidenih je 12 razmišljanj. 4 so že za nami. Prvo je bil, prvo premišljevanje, smrt je izguba. Drugo, smrt je dobiček. Tretje, kaj pravi o tem svetopismo. Četrto, misel na smrt nas vzgaja. Danes pa je na vrsti 5. premišljevanje. Ali razmišljanje, ki ima naslov Kristijanova priprava na smrt. Lahko dodam, to je številka 5, Kristijanova priprava na smrt, 6. pa bo, kako nas cerkev pripravlja na smrt. Torej, to sta dve reči. Eno je, kako se jaz sam pripravljam. Drugo je, kako me mati cerkev, ki je Bog dal za to, da me vodi v nebesa, kako me ona pripravlja na smrt. Oziroma na nebesa, na večnost. Torej danes, kako se sam pripravljam na smrt ali na večno življenje. V priču smrti smo vsi nemočni. Vsak bo moral okusiti grenkobo smrti. Vsak. Za nas, kristjane, pa je smrt nekaj, kar je mnogo več. Ni samo čakanje, morda uporniško, zakaj bo moral umreti, ampak pričakovanje srečanja z Bogom ali boljše rečeno, drugače rečeno, dopolnitev našega zemeljskega življenja. Dopolnitev, ki je eno z drugim povezano, je, lahko rečemo, zavestna izročitev samega sebe Bogu. Kot je napisal naš pesnik Alojz Gradnik, O Bog, ko padem, naj odpadem zrev. Torej, na zemlji zoriš, ko dozoriš, te Božji obiralec odnese v Božjo shrambo. To je sveda prispodoba. Ker je pa človek v odločilnih trenutkih smrti ali umiranja največji revež, takrat komaj kaj zmore, je prav, da na ta trenutek misli prej, da se na ta trenutek pripravi, da ima prtljago spakirano, da dvigne kovček in gre. Zato imamo nekaj napotkov tega dozorevanja. O Bog, ko padem, ne odpadem zrev. Ampak, če hočeš odpasti zrev, moraš dozorevati. Kateri so ti načini dozorevanja? Eden je, izpolnjuj največjo zapoved. Vprašali so Jezusa, katera največja zapoved? Odgovoril je, ljubi Boga, ta je največja. Ljubi svojega bližnjega, je njej enaka, po njej se ravna. Ljubi in boš dozorel, da te bo lahko Božji obiralec stavil v Božjo shrambo. Če sta te dve zapovedi največji, potem se pripravljamo na večnost, na nebesa, tako da te dve zapovedi izpolnjujemo. Kaj pa drugega? In to je na več mestih v Evangeliju naznačeno. Povejmo, na primer, ko Jezus konča zgodbo o sočutnem Samarjanu, ki je pomagal revežu, ki je na poti umiral, ker so ga razbojniki napadli, je Jezus potem rekel, ko je povedal zgodbo o tem
dobrosrčnem Samarjanu, pojdi in tudi ti tako delaj. Dragi poslušalec, gledalec televizije, pojdi in tudi ti tako delaj. Pa boš zdozoreval za nebesa. Ali pa, ko je grešnica Jezusu umivala noge, brisala svojimi lasmi, je rekel, mnogo je odpuščeno, ker je mnogo ljubila, ljubi torej. Na sodni dan vemo, kako nas bo Bog sodil. Lačen sem bil, žen sem bil, bolan, popotnik sem bil, bolan sem bil in tako dalje. Pa si mi pomagal. To je, ljubi Boga, ljubi bližnjega. Pa boš dozoreval za nebesa. Če tega ne delaš, je vprašanje, kako ti bo takrat. Naslednji je na svet, kako dozorevaš je, da izvršuješ Božjo voljo. Zgodi se Božja volja. Jezusova mati Marija je bila gotovo zrela za nebesa. Dozorevala je ob tem, da je vedno znova govorila tisto, kar je rekla angelu, zgodi se mi po tvoji besedi. Zapisano je samo enkrat, dogajalo se pa celo Marijino življenje. Zgodi se mi po tvoji besedi. Njen sin Jezus je pa prav tako izpolnil očetovo voljo. Pismo Hebrejcem mu pripisuje, ko je Jezus prihajal na svet kot Bog in se učlovečil, je rekel, glej, prihajam, da izpolnim tvojo voljo, Gospod. Ko je pa umiral, kaj so bile njegove zadnje besede? Dopolnjeno je, izpolni sem očetovo voljo. Več kot to ne moreš. Več kot izpolniti Božjo voljo ne more nihče. Ko si pa to naredil, si zrel za nebesa. Zgodi se Božja volja. Ampak, nekdo bo vprašal, pater, kako pa naj spoznam, kaj je Božja volja? Bog mi ne telefonira. Ja, naravnost ne. Na neki način pa. Božja volja je, da živiš v tem času in v tem kraju, ker te Bog sem postavil. Da imaš prav takšne sposobnosti, pa tudi nesposobnosti, ki jih imaš. Če še ne veš, kaj je Božja volja, se posvetuj, bodi toliko ponižen, pa vprašaj človeka, ki mu zaupaš, kaj misliš, kaj pravite, kaj mi svetujete? Potem, prosi Svetega Duha, pridi Sveti Duh, napolni srca svojih vernih, pošli svojega Duha, prerojeni bomo, daj nam dar modrosti, daj nam dar razumnosti, daj nam dar sveta, pravimo v molitvi Svetemu Duhu. Svetega Duha prosi, pa ti bo dal vedeti. Potem prisluhni glasu svoje vesti, ki je pravzaprav Božji glas. Glas vesti, ki je včasih morda nejasen, ampak vzemi pred sebe dve možnosti. Ena je ta. Ko o njej razmišljam, sem nekako nemiren. Kaj pa druga? Ob tej možnosti sem pa bolj miren. Čutim, to bi bilo za mene. Sprejmi to za Božjo voljo. In obenem sprejmi tudi to možnost, da se motiš. V redu, se motim. In kaj potem? Ko bom zmoto spoznal, jo bom obžaloval. Gospod, odpusti mi. Kot je Sveti Pavel. Ja, v zmoti sem bil, ko sem preganjal Cerkev Božjo.
In je ponižno priznal, nisem vreden, da bi se imenoval apostol. Pa ga je Bog kljub temu rad imel. Ker je delal to, kar je mislil, da je prav. In še izkoristi ta trenutek, ki ga imaš zdaj tu. Ker pretekli je minil. Kakšen je bil, je bil. Nimaš kaj. Bodočega še nimaš. Se ne veš, kaj bo. Kaj bo. Ne veš, kdo ve. Imaš pa ta trenutek. Ta trenutek naredi dobro, kar moreš. Pa boš dozoreval. Dozorevaj ta trenutek. Naslednje navodilo je nosi križ za Jezusom. Jezus je rekel, če hoče kdo priti za menoj, naj vzame vsak dan svoj križ in ga nosi. To imajo napisano Matej, Luka in Marko, vsi trije ti evangelisti. Nosi križ, vleci križ. Če malo analiziramo te križe, lahko rečemo, da so štiri področja, morda pa še kaj več. Eno področje je naše telo. Ni uda ali dela našega telesa, da ne bi mogel zboleti. Od temena do prsto na nogi, povsod je kakšen organ, ki je sposoben biti križ. Zboli. Zboli. Tako ali drugače. Ali so udarci od zunaj, ali so zastropitve od znotraj, na primer, da ješ divje gobe, pa imaš križ, hud in tako dalje. Telo zna imeti mučne zahteve. Če jim ugodiš, te peče vest. Če jim ne ugodiš, trpiš, ker nekaj hoče, a ne, da, ne dobi. Torej, to je eno področje, kjer nosimo križ. Tudi Jezus je nosil ta križ. Bil je lačen, bil je žen, bil je utrujen, bil je zaspan in tako dalje. Drugo področje telesa našega križa je kdo? Ljudje okrog nas. Nekateri so dobri, prijazni, ljubeznivi. So kome kdaj križ? Nekateri pa tudi že, ko praviš, najrajše bi ga nosil, kot pa da bi ga poslušal. Ali pa ko se ne moramo se razumeti. On pravi tako, jaz pravim tako. In sem sigur, da imam jaz prav. On pravi, ne, nimaš prav, jaz imam prav. Ja, če mu daš prav, potem odstopiš od resnice, ki jo spoznaš. Če mu ne daš prav, si v sporu z njim. Kako zdaj? Križ. Tretji je hudič, kot je rekel, napisal apostol Pavel, da hodi, Peter je napisal, hodi hudič okrog, kakor rjoveč lev in išče, koga bi požaril. Tudi mene bi rad požaril, tudi tebe, vsakega od nas. Ni človeka, ki ga hudič ne bi skušal. In ga moraš nagnati, poberi se. Ja, tam gre, pride pa tu nazaj. Ne da nam miru, celo življenje. Kot pravi na drugi način apostol Janez, svet teči v zlu. Zlo je, kamorkoli se obrneš, je kaj zla, je kaj narobe. In še kot četrto, vzemimo vremenske neprilike. Zakaj je po zimi mrzlo, pa se mrz, pa te zebe? Zakaj je poleti vroče, da komaj dihaš, spat ne moreš? Zakaj pridejo nevihte, pa strele, pa toča, pa vihar in tako dalje? Torej, to so križi, ki se jih ne moreš znebiti. Tukaj so. Zraven tega še strah pred vojno, strah pred atomsko vojno. Kdo ve, kaj pride?
pa da živimo v takšnih časih. Dan sem bral ravno v časopisu. Slovence nimamo elitje. Stara elita je naredila, kar je. Mlade pa ni. In tako živimo kot ena država, ki ni videti bodočnosti. Torej, to je križ. Radi bi imeli dobre državne voditelje, odlične cerkvene voditelje. Ja, pa vemo, kje smo. To je križ. Treba je pa dodati, kaj? Naše telo, ko smo rekli kot prva stvar, ki nam nagaja, koliko lepega nam privošči, kaj ko lepega lahko vidimo, slišimo, dan danes sploh, ki je toliko te glasbe. Tudi kaj dobrega pojemo in spijemo in se imamo radi. Torej, ljudje so slabi, ampak tudi dobri so. Hudič, dobro, ampak tudi angel varuh naženi ga. Lahko reče vsak izmed nas, kolikrat sem bil v hude nevarnosti, dušni in telesni, pa je šlo lepo mimo. Dobri angel je bil zraven in je se tako zrihtal. Kar se tiče pa vremenskih neprilik, res je tako. Letos smo imeli kar hudo vročino poleti, pa sušo. Ampak sem govoril z enim kmetom in rekel, kljub vsemu imamo vsega, kar je treba. Zemlja nam je kar lepo rodila. Ja rečem, povsod tako. Mogoče ravno v takšnem kraju živi. Ampak nimam se kaj pritoževati. Vidite, tako. Jaz imam brata, ki je kmet, pa pravi, nad vreme se ne bom pritoževal. Ni mi vseeno, če pada toča. Sveda ne, pa slana pobira. Ampak vsako jesen smo domov pripeljali polne vozove vsega, kar smo potrebovali. Na koncu se vse izravna. Torej, tako. Ni vedno tako, ampak lahko rečemo, križi so, ampak so tudi lepe stvari. Marsikaj se že na tem svetu dobro obrne, kar je bilo križ, še bolj pa se bo v večnosti. Kljub vsemu pa moramo priznati, križi so tu. Nekateri pod njimi zelo vzdihujejo. Naš pesnik Srečko Kosovelj je napisal te dve kitici. Veliko moraš pretrpeti, da to spoznanje pridobiš. Kdor hoče ljubiti in živeti, ta mora poljubiti križ. Veliko moraš pretrpeti, da staneš od zanikovanj. Živeti je lepo, trpeti in umreti strt in poteptan. On je bil v neke mere poteptan, ker ga niso razumeli, pa tudi, ker je mlad doživel bolezen in smrt. Kosovelj je mlad umrl. Zbolel. Kdo mlad rad zboli? On je zbolel in umrl. In je vedel, kaj je to križ. Ko Bog dopušča, da nas pritiskajo križi, tega ne počne zato, da bi nas strl. Zdaj ga pa bomo. Ne. Ampak, da bi z nas naredil umetnino. Umetnino za Božji muzej, če tako rečemo. Umetnino, ki spada v nebesa. V nebesi sem doma. V nebesih mora biti vse, kar je lepo in dobro. Vzemimo primer. Zelo človeški. V nekem kraju se zmenijo na občini in ljudje z glasovanjem in tako naprej. V naši občini je bil rojen ta in ta velik mož. Mi bomo njemu postavili na sredi trga spomenik. V redu. Kakšen pa bo ta spomenik? Izklesan naj bo iz kamna. Kdo ga bo pa obdelal? Ta in ta umetnik. Gre umetniku, ja, pravi, pripeljite mi veliko skalo tega marmorja ali kar že je, kamen, granita in dal bom vam svoj atelje in bom sklesal po želji. Jaz sem tega človeka poznal
in bom ga skušal upodobiti. In pripeljajo, dajo v njegovo atelje, kako recimo ta prostor, ta veliki kamen, in ta umetnik vzame dleto, pa kladivo, pa začne tolč. In letijo naokrog ti drobci, pa tudi večji kosi tega kamna. In ta kamen se oglasi, pa pravi, čuj, pa kaj sem ti hudega naredil? Zakaj me to tolčeš, pa klečeš? Meni ni vseeno, mene boli, glej, kak leti vse naokrog. Da dam se, nehaj. Pa pravi umetnik, dobro, čuj. Tako smo se zmenili in jaz delam to po naročilu in želim, veš kaj, ko te tolčem, jaz te ne mislim uničiti. Jaz želim narediti iz tebe umetnino. Pomisli, ko bo to končano, bojo sklicali praznik ali velik dan te občine, naložili te bodo na okranclan voz in peljali na glavni trg, tam je že podstavek narejen, gor te bodo postavili in utrdili, bojo govori, bojo pesmi, bo muzika, bo slovesnost, bojo fotografi, bojo prišli tile, ki snemajo za televizijo, morda celo od Exodusa. In tam boš stal, prihajajo bolj tujci, turisti, bojo slikali z različnih strani, rekli, ja, to pa je nekaj, to pa je spomenik. To se pa splača videti. To je moj namen, da veš, če pa nočeš. Dobro, bom naročil par možakarjev, pa te bodo spravili tu ven, pa čez cesto tam dolje jarek, močvirje, so koprive, so stari lonci, pa vse mogoče odpadke, ki jih ljudje mečejo tol, tam leži, kakor češ. Kaj ti je bolj všeč? Tako Bog nam govori. Ko te klešem, da ne klešem zato, da te boli, ampak zato, da odstranim tisto, kar ovira, da nisi ti umetnina. Ker umetnina je že v kamnu, samo treba je odstraniti tisto, kar je odveč. Pa pride ven. Ne položi umetnino umetnik, ampak je že notri, on samo odstrani, kar je odveč. Tako tudi svetost je že v tebi. Ampak jaz želim odstraniti, kar moti to veličino, da boš velik. Zato te skriži obdelujem. To je seveda prispodoba. Ampak nam lahko pomaga, da razumemo Boga. Pa ga opravičimo. Se me ima rad. Če gledam nazaj, jaz sem že nekoliko starejši in sem pred 30 leti približno nabavil od Mohorjeve družbe 4 debele knjige, ki imajo naslov Življenje svetnikov. Ali Leto svetnikov, tako. 4 knjige, prve 3 mesece, druge 3 mesece, tretje 3, četrte 3. Vse knjige obsegajo preko 2500 strani. Koliko je svetnikov, ne vem, pa ni važno. Lahko obrnete katero koli stran te knjige. Katerega koli svetnika. Ni važno. Spredaj, zadaj. Katerega koli, pri vsakem boste našli, da je nosil križe. Da je dozoreval ob križih. Da ga je Bog klesal in je postal velik, zato ker je znal nositi križe. Niso bili angeli, ljudje so bili. Padali so, omahovali so, tudi jamrali so, tudi morda jokali so. Ampak so vstali, rekli, gremo naprej. Zgodi se Božja volja. Če je Jezus nosil križ za mene, zakaj ga ne bi jaz? Bože šlo.
Bog bo vse obrnil na dobro. In tako so postali sveti. Ne v enem dnevu, ampak skozi dolgo življenje so postali vedno bolj umetnina, ki je primerna za glavni trg v nebesih. V nebesih sem doma. V spisih Frančiška Saleškega, ta je živel pred 400 leti približno, je tudi eno premišljevanje o križih. Takole bom prebral, kaj on piše. Večna Božja previdnost je v začetka načrtovala, da tebi naloži prav tisti križ, ki je za tebe največji dar. Predno pa ti je poslal ta križ. Ga je pogledal, pobožal se svojim vsevidnim pogledom. Svojim večnim razumom je presodil, da je prav te zate primeren. Svojo modro pravičnostjo je preizkusil in z usmiljenjem ga je ogrnil. Z obema rogama ga je tehtal, če ne morda pretežek. Potem ga je svojim svetim imenom blagoslovil, svojo milost je omazilil, svojo tolažbo presvetlil. Zato je pa ocenil tvoj pogum. Ali bo tvoj pogum sposoben ta križ vzeti nase? In tako ga zdaj pošilja tebi. To je njegov klic in njegov dar, da ti pomaga postati nekaj velikega in da boš lahko prišel v nebesa, kjer si doma. Najkratko povem eno zgodbico, ki je izmišljena, da so ljudje nosili vsak svoj križ. Enemu se je zdel njegov predolg, pretežek in je šel, odžagal je zgoraj, odžagal je spodaj in zdaj je pa lažje, zdaj bo pa šlo. Pride do prepada. Kaj je treba zdaj? Svoj križ položiti čez prepad in iti po njem čez. Vsi so lepo dali. Ta je pa videl, prekratek je. Če tu dam, tam zmanjka. Če tam dam, tu zmanjka. Pa kaj sem šel to žagat? Ja, vidiš, tako je. Bog najbolj ve, kateri križ je zate. Prepusti njemu. Arški župnik, v glavnem veste, kdo je to. Svet župnik v Franciji, pred 2 stoletjema živel. Ljudje so k njemu na veliko prihajali po razne na svete in pomoč in tako. Ena žena mu je sporočila preko druge. Moja soseda bi rada prišla sem. Pa ne more, ker je bolna. Pa prosi, povejte ji en stavek. Katerikoli ga bo vzela za vaš navodilo. Rekl je, povejte tej ženi, da je njen križ na pravem mestu. Arški župnik ni bil kar tako. Mu je verjet. Tvoj križ, kakorkoli je, je na pravem mestu. Verjaj mi. To pa seveda ne pomeni, da ne smemo lajšati križe. Smemo jih lajšati. Celo dolžni smo, če smo bolni, pa imamo svoj poklic, pa svoje delo, moramo vzeti zdravila, da bi ozdraveli. Zato bo Bog dal zdravnike, pa zdravila. Stori vse, kar moreš, da ozdraviš. Ampak na koncu konca pa reči, kakor Bog hoče. Kot je Zasnolski gori. Oče, če je mogoče, naj gre ta kelih mimo mene. Ampak, kar rečeš ti, to pa naj bo. Angleški kralj Henrik VIII je imel kot prijatelja kanclerja Tomaža Mora. Zelo sposobnega politika, diplomata. In sta leta in leta sodelovala. Kralj kot kralj, Tomaž kot svetovalec, prvi in najbližji. Zgodilo se, da se kralj naveličal svoje žene, jo nagnal,
pravzaprav pa še prej zatreskal se v eno svojo dvorjanko in je rekel, ta bo moja žena, ona pa naj gre. Ja, pa to ne smeš. To ne smeš, to ni dovoljeno. To ni po evangeliju. Jezus je rekel, kdor se zavrže ženo, se živi z drugo, prešustvuje. In je prišlo do Rima, papež v Rimu rekel, ni ti dovoljeno. Imaš svojo ženo, z njo živi. In kaj naredil cesar, kralj? Papeža ne priznam. Jaz sem papež za sebe in za celo Anglijo. Odpovem se papežu, papež sem jaz. Od takrat do danes, 400 let, v Angliji živijo čist po krščansko, ne priznavajo pa papeža. Za Angleže je papež takratni kralj ali kraljica, kdor pač je. Ampak kaj je bilo s tem Tomažem? Kralj je rekel, čuj Tomaž, drži z mano. Tomaž je rekel, ne, ne držim s tabo, držim s papežem, ker ti nisi papež, sem. In ga je dal v ječo. Premisli, Tomaž. Premisli, kaj govoriš. Sem premislil, ti nisi papež in ne moreš odločati, kaj se sme, kaj se ne sme. In da bi ga nekako mehčal, je kralj Henrik rekel Tomaževi ženi pa hčerki, pojdita k njemu, pa mu recita, naj vse na zunaj pokaže, vse v srcu naj misli, kakor če, ampak na zunaj naj me prizna. In sta šli, in sta ga nagovarjali. In kaj je rekel? O, ženske, kako malo pamet imate. Za teh nekaj let, ki bi jih živel še v kraljevi prijateljstvu, ne prodam so večnost, nebesa, ne. Rajše trpim v ječi in umrem v ječi, ampak kar je res, evangelij je nad kraljem. In potem ga je dal kralju smrtiti. Naj zaslužuje nebesa. Drugač bi jih pa zapravil, vsaj v svojem srcu je rekel, če mi je kralj več kot Bog, zavržem svojo dušo. Ne, to pa ne. Kaj še lahko pomaga, da dozorevamo? Na svet moli in delaj. Moli in delaj. Bodi Marija, ki posluša Jezusa, bodi Marta, ki mu streže. Potrebno je eno in drugo. Jezus je dostikrat tam dal zgled molitve, ko je molil na samem, se pogovarjal z očetom. Apostol je učil moliti. Naročuje, naj naša molitva ne bo blebetanje mnogih besed, ampak iz srca, čeprav je kratka. Naj beremo sveto pismo, naj molimo sami ali skupaj z drugimi. Komaj kaj na svetu mora človeka tako pripraviti na srečanje z Bogom po smrti, kakor da je bil celo življenje z Bogom lepo povezan v pogovoru, ki se lahko imenuje molitev. Jezus pa nas spodbuja tudi k dejavnosti. Najbolj njem pokazal to, ko je govoril o talentih. Dobil si talente, trguj z njimi. Koliko se dobil, toliko skušaj spraviti skupaj. Ne zakopli talenta. Delaj v Božjem vinogradu, nas je Jezus učil. Bodi rodovitna trta, bodi rodovitna smokva. Če ob tebi raste ljulka, pusti, da raste, ampak ti rasti kot pšenica. In priznaj mene pred ljudmi, če boš ti mene priznal, bom jaz tebe priznal. Potem, naslednji korak, da dozorevamo, je to, kar je svetoval apostol Pavel svojemu učencu Timoteju. Rekel je, a napisal mu je, poživi milost, ki ti je dana po mojih rokah. Milost, ko ga je posvetil za duhovnika najprej, potem pa za škofa, je položil nanj roke. Naj gre na tebe Božja milost.
ta milost je v tebi. Ne samo za danes, ki ti jo dam, za celo življenje. Poživi to milost, sklicuj se na njo, ko ti gre težko, ko obupuješ, ko ne veš, kaj bi, se spomni, v tebi je milost. Zbudi jo, to je kakor, meni da sem že to pravil, kakor hranilna knjižica. Knjižica ni denar, ampak z njo lahko denar dobiš iz banke. Ta knjižica je milost, ki je v tebe položena, tudi v nas je položena. Če nam je težko živeti kot kristijani, se spomnimo, v nas je milost krsta, v nas je milost birme. Če si poročen, v tebi je milost poroka zakramenta svetega zakona. Zbudi jo. Če si redovnik ali redovnica, se Bogu posvetil, pa ti je težko. Poživi milost, ki ti je dana. V tebi je. Zbudi jo. Pa bo šlo. In še kot zadnje na svet, da dozorevaš in padeš zrel, je zaupaj v Marijo. Ni to na zadnje mesto, ampak nekaj mora biti spredaj, nekaj mora biti zadaj. Za pripravo na smrt imamo čudovito molitev Zdrava Marija, Sveta Marija. Vse jo poznamo. Na začetku najprej Marijo pozdravimo. Zdrava Marija, pozdravljena Marija. Potem jo pohvalimo. Ti si milosti polna. O, ti nisi kar tako. Ti si polna milosti. Ti si blagoslovljena med ženami. Vsaka žena je po svoje blagoslovljena, ampak ti si na poseben način. Sad tvojega telesa ni kdorkoli, ampak sam Božji sin. Gospod je s teboj. Ko smo se tako Mariji malo prikupili, pa jo začnemo prositi. Glej, Marija, jaz sem te hvalil, a veš zakaj? Zato, ker pričakujem, da boš tudi ti nekaj naredila za mene. Kaj pa? Prosi za nas, prosi za mene, za vse ljudi. Zdaj, tukaj, ko tako živimo, pa smo v raznih stiskah, saj se čula, kaj sem prej govoril, kaj vse nas moti. Bodi z nami, prosi za nas, grešnike. Ne želimo biti grešniki, ampak ne moramo se izviti iz tega. Zdaj prosi, danes, jutri, pojutrišnjem in kdaj še ob naši smrtni uri. Takrat nas priporoči Jezus. Zdaj in ob naši smrtni uri. Marija, glej, tvoji smo, misli na nas, pomagaj nam, da bomo dozoreli za nebesa. Vzemimo nekoga, ki vsak dan zmoli rožni venec in angel Gospodov. To je nekaj, bi rekli, tako splošnega. So pa, ki molijo več in manj. Ampak vzemimo to. Kdor tako moli, 60-krat na dan Marijo prosi, prosi zame ob smrtni uri. Če dela to 10 dni, je 600-krat. Če dela to v enem letu, je 20 000. V 10 letih je 200 000. V 50 letih je 1 000 000. Ali je mogoče, da bi Marija, ki je človek, najmanj 1 000 000krat v življenju rekel, Marija, prosi zame ob moji smrtni uri. Pa bi Marija rekla, ne, jaz te ne poznam, kaj me briga, pomagaj si, kakor veš in znaš. To je nemogoče. Marija, ko je mati, prosi za vsakega, ker je sam mati. Še posebej pa za tistega, ki je življenju častil in zato mu bo hitela naproti. In če bo hudi duh nas kaj tožil, zgini, poberi se, on je moj, ni tvoj. Te nimaš z njim kaj. Tako. Nekateri pa za zadnjo uro še Marijinega moža kličejo sveti Jožef. Zakaj? Priprošnik za srečno smrt, zato, ker je umrl poleg Marije in Jožefa. Kaj češ lepšo smrt, kot poleg Marije in Jezusa?
to je doživel Jožef. Jožef, ki si imel srečo, tako lepo umret, daj tudi meni to srečo, da bom v nebesih doma. In tako lepo poje pesem, saj jo poznamo. Strma je pot v nebo, strma zelo, ali lahko s teboj, ti greš z menoj. Marija tam stoji, meni naprej veli, k tebi želi moj Bog, tebi moj Bog. Še besedica, pol bo po koncu. To, kar sem govoril, je priprava na smrt vernega človeka. Kaj pa s tistimi, ki niso verni? Ne vemo. Morda imate sinove, hčere, sosede, ki niso verni. Pa so dobri, jih imate radi. In želite jim dobro, ampak se bojite, joj, kaj pa če bojo pogubljeni. Verujemo, da Jezus tudi zanje od mrtvih stal. Naprej umrl seveda in od mrtvih stal in da tudi njih skozi življenje spremlja in po svoj način kleše. Prepričani smo biti, da jih tudi v smrtni uri ne bo pustil samih, da jih v trpljenju tolaži in jih bo tolažil. Da jim vdihuje dobre misli, se pravi, se niso slabi, se so dobri. Odkot so dobri? Bog jim navdihuje dobre misli, da jim bo lahko, vsaj zato, če dajo čašo vode, rekel bom, dobro štel, kaj šele kaj več. Tudi to jim dobro šteje. Mi pa jim pomagamo, da smo do njih dobri, da jih razumemo in za nje molimo. Molite za takšne. Tako na življenje in smrt, na življenje po smrti se treba pripraviti življenjem pred smrtjo. O tem smo se zdaj pogovarjali. Naj kratko ponovim, kaj smo se pogovarjali, o čem. Kristijanova priprava na smrt. Kako se sam pripraviš, ker prihodnje premišljovanje bo, kako te cerkev pripravlja. Torej, največjo zapoved spolnuj, reci, zgodi se Božja volja, ne vrši, nosi križ za Jezusom, poživi milost, ki ti je dana, moli in delaj in zaupaj v Marijo. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrti uri. Amen. Hvala lepa.